Čau ekipa, dobrodošli v registracijo v program Generali zame, da ne bo nobene drame. Moje ime je Trkaj in bom vaš pomočnik, ki vas bo vodil čez celoten postopek. Čas je dragocen, zato kar začnimo. Aplikacijo Generali zame najdeš v vseh bolje založenih digitalnih trgovinah, kot so Google Play ali App Store. Preneseš in ko je preneseno, klikneš pip. Če se hočeš registrirati v program Generali zame, obiščeš tale spletni naslov. Ko si na njemu najdeš mali rdeči pravokotnik za prijave in registracijo in ga klikneš takole. Pep! Oho, in smo že na začetnem zaslonu. Kaj vse potrebuje za registracijo v Generali zame? Mobilni telefon, maš, maš, klukca, e-pošti naslov, maš, klukca, davčna številka je, klukca in Rekono račun. Kaj je Rekono? Rekono je kot nekakšna digitalna osebna izkaznica, s katero dokažeš, da si ti res ti. Super za pošto, banko in seveda tudi za varovalnico. Je pa potrebno vnesti malce več podatkov, da bo zadeva legitimna. Klikni ustvari račun. Čas je za prvi obrazec. Najprej vpišeš e-poštni naslov, potem geslo, ki mora pazi imeti vsaj 8 znakov, tega eno veliko in eno malo črko. Ter en prav poseben znak. Da ne zgrešiš, geslo ponoviš, dodaš številko mobilnega telefona in se strinjaš s pogoji uporabe. Si, gremo naprej! Medtem ko čakaš na potrditveni email, pa si oglej nekaj prekrasnih in čudovitih razgledov iz klopc ljubezni. Celoten interaktivni album boš lahko dobil že čez nekaj trenutkov, zdrži še malo. Medtem ko uživaš v razgledu, pa je na tvoj e-pošti naslov že prišla potrditvena koda, katero vpišeš. Sedaj bo potrebno e-pošti naslov le še povezati s telefonom, tako kot zdrav duh zdravim telesom. Rečeno, narejeno. Poglej na telefon. The best. Prišel je SMS. Si pripravljen, vpišeš kodo za super zdravo usodo. Tako, telefon in e-pošti naslov sta povezana. Za nagrado si dobil PUK kodo, katero shraniš nekam na varno, če se slučajno kaj izgubi. Sva že v samem finišu, samo še malo do vseh ugodnosti, popustov in zdravih nasvetov. Upišeš ime, tink, upišeš priimek, upišeš davčno številko, rojstni datum, naslov stalnega prebivališča in državo, torej Slovenija, yes! Po uspetini, po strmini, bravissimo, sedaj si v ciljni ravnini. Le še soglaša za dostop do vseh podatkov in potrdiš, piš kotke. Uspelo je! Dobrodošli v Generali zame! Za nagrado dobite kar 100 točk, katere lahko takoj koristite za ugodnost in popuste. Dobrodošli in dobrodošla.